Film ni primeren za otroke mlajše od 12. leta starosti. Zato je zanje priporočljivo gled z vodstvom staršev ali skrbnikov. In tako se je rodil Stalin 18.12.1878. Ja, še malo, do konca, fantek! Hvala, gospod sin, zelo dobro ste operirali. Ni panike, verjamem, da bo dobro služil naši domovini. Njegovo otroštvo je bilo od začetka dobro. Dokler ni njegov oče začel piti, postal je alkoholik. Začel je pretepati takrat 10-letnega Josefa. Na to pa je zapustil družino. Ne, oče, prenehaj, nič nisem storil! Molči! Mama je hotela, da Stalin postane župnik in med odraščanjem je bil veliko v cerkvi. Vendar kot najstnik se je priključil ilegalnemu bralnemu krožku, kjer je bral knjigo Karla Marksa o komunizmu. Dobar dan. Dobar dan. O, spet vi. Kaj pa danes kaj prebral? O, nova knjiga. Komunizem. Karl Marx. O, te pa kar zanimiva knjiga. Socializem. Kaj bereš? Nič. Samo vem, kaj moram storiti. V starejših letih je bil uvezan v politiko in se pridružil SDS, socialdemokratski stranki. Evo, pozdravljeni. Skrita policija? Ne, hočeš pridružiti vaši stranki. In leta 1899 izpisan iz cerkve. Evo, pozdravljeni, Stalin. Kako to, da si danes prišel po toliko časa? Postal sem socialist in sem se hotel izpisati, imaš. Socialist? Ja. Izginil tukaj, pa da te ne vidim več, če ne bom tole uporabil na tebi, ti je jasno? Pri 22-ih je postal revolucionar in se je skrivanje za nekaj let, kjer je spoznal gospoda po imenu Vladimir Lenin, vodja bolševikov. Predragi člani komunistične stranke, skrivamo se že 2 meseca. Čas je za revolucijo! Izgleda, da imamo novega člana. Pozdravljeni, gospod Vladimir Lenin. Jaz sem gospod Josef. Leta 1913 ga je ujela policija in bil je poslan v Siberijo za 4 leta. V Siberiji je padel v depresijo. Roki gor, imamo nalog za aretacijo. Ivan! Pam, pururam, pam, pam, pababam, pam. Josef je dobil dobro novico, da se je v Rusiji začela revolucija. Stalin je bil izpuščen po 4 letih dela v Siberiji. Bil je eden največjih ljudi v Rusiji. Bil je general na jugu Rusije. Eden njegov največji nasprotnik je bil Leon Trotski in zaradi njega je bil degradiran. Leon Trotski! Ja? Sedaj si general. Hvala, gospod Lenin. Razcvitali jablani in gruše, ramini... Novo ustanovljeni Sovjetski zvezi je Stalin postal generalni sekretar. Ko je Lenin umrl, je Stalin organiziral njegov pogreb. Trotski pa je dobil napačen datum. Ta Stalin napačen datum mi je dal... Čebelice, čebelice, saj moje ste prijateljice. Svoje nasprotnike je ubil, deportiral ali poslal v gulag. Slava ruskemu cesarstvu! Stalin je USSR spremenil v moderno supermoč. Začel je industrializacijo, kmete so poslali na državne farme. Vsi, ki so se temu uprli, so bili ustreljeni, pretepeni, poslani v gulage, nekateri pa so zažgali žito in ubili živali, tiste farme pa so zbombardirali. Boste dali vaše žito? Ne! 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 Welcome to Gulag. We're going to work. V zimi med letoma 1932 in 1933 je lakota dosegla najvišjo točko. Med tem obdobjem je umrlo do 7 milijonov ljudi in še na milijone ljudi je bilo zavedno poškodovano. Že imate žito? Prosim, ali lahko malo hrane?
fluffy unicorns dancing on rainbows. Pimpa. Okoli leta 1930 je Stalin postal paranoičen in dal ubiti svoje najpomembnejše generale, da bi ostal na oblasti. Ubijal je tudi svoje nasprotnike in člane drugih strank. Te ljudi je zamenjal z mladimi politiki in generali, ker je lažje manipuliral. Proti koncu so nastradali meščani. Pred začetkom vojne je bil asesiniran Leon Trotski. Helikopter, helikopter, čaka, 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 parakopter, parakopter, čaka, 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 čaka. V juliju je Hitler prekršil pakt o nenapadanju. Napadal je Sovjetsko zvezo z operacijo Barbarossa. Guten Tag, gentlemen. Hey, Hitler. This is the plan for Operation Barbarossa. The USSR Schwein won't last. In zaradi pobijanja generalov je bila vojska Sovjetske zveze zelo šibka in Nemci so hitro pridobivali ozemlje. Stalin se je en teden po napadu skril v Moskvo, kjer so ga rabili prepričati, da vodi državo. Gospod Stalin, gospod Stalin, potrebujemo vas, da vodite našo državo. Rusi so Nemce ostavili pred Moskvo. Stalin je hotel, da Rusi zadržijo vsak košček ozemlja. Stalni komandiri! Za zdaj še zgubljamo vojno, a nemška vojna mašina se bo premagla. Čas je za novo ofenzivo. Guten Tag. Hitler. We are currently losing the war. Steiner will defend Berlin with all he got. Mein Führer, Steiner is dead. Was? Alles je, moj dad. Naj ostane sonče nasmejan. V zadnjih letih se je njegovo zdravje zelo poslabšalo in 5.3.1953 je pri 74. zaradi kapi v svoji hiši umrl. Lahko je preživel, a si noben ni upal iti v njegovo sobo, ker je ubil svoje najboljše zdravnike. Bi šel pogledal? Ne, Stalin hoče prosti čas. Gospod Stalin se že 2 ure ni premaknil. Mogoče bi moral iti pogledati. Stalin je mrtev. Ker gledam te, ko brez mene z drugim stran odhajaš, hočem te, a ti drugemu srci oddaješ pleševa, ampak to je le v mojih sanjah, ne, ne bo te nazaj.